Pozdravljeni, moje ime je Dejan Jarič. Po osnovni izobrazbi sem doktor medicine, holistični zdravnik in transpersonalni psihoterapeut. Tako kot vsi ljudje, sem imel tudi sam težke preizkušnje v življenju. Našel sem rešitve, poznam ključ, ki je vedno v nas samih in to je ljubezen do sebe. Z novo dajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Imel bom posebne goste, ki so imeli vsi zanimive preizkušnje. Pogovarjali se bomo o odnosih, zdravju, poti do sreče, ljubezni, radosti in izpolnjenosti v vsakodnevnem življenju. Zanima me samo resnica, ki nas pelje do osvoboditve na vseh nivojih. Vabljeni torej vsi, ki želite narediti v svojem življenju kvantni skok v zavedanju sebe in sveta. Prebudimo se, pravi čas je zdaj. Se gledamo vsak torek ob 17. na Ljubljana TV. Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Tema decembrskih oddaj so odnosi, odnos do sebe, s tem smo začeli, odnos do družine, partnerstva. Z mano nocoj je izjemna ženska. Direktorica platforme Circular Change in predsedujoča Evropski platformi za krožno gospodarstvo v Bruslju. Uvrščena je na seznam nove kampanje Evropske komisije EU Women for Future, torej gre za prestižni seznam. Z nami nocoj je izjemna ženska Ladeja Godina Košer, pozdravljena. Lep pozdrav v tem prazničnem decembru. Super. Mi lahko poveš, kaj je sploh krožno gospodarstvo za naše gledalke in gledalce? Z velikim veseljem. Zadnjič me je novinarski kolega vprašal, če ima to kaj upraviti z mojstrom Miho. In z risanko. In se nekaj, da to je pa odlična primerjava, ne? Ker mojster Miha zna vse popraviti in veliko zmore sam. Tako da pri krožnem gospodarstvu gre ravno za to, kako tiste stvari, ki jih imamo, ohranjamo, popravljamo, vzdržujemo, da njihovo vrednost ohranimo čim dlje. Tako kot so znali to nekoč, pa smo nekako v tem našem potrošnem stampedu pozabili, da so stvari vredne, da vsaka stvar, ki je izdelana, je zato porabila material, energijo, ljudi. In da seveda, če jo zavržemo, torej, če jo samo naredimo, uporabimo in zavržemo, zavržemo ogromno verov, ogromno vrednosti, ki bi jo lahko še vedno zadržali. To je nekako v takem povzetku. Super, super. Torej, predavaš in deluješ v tujini in v Sloveniji. Nam lahko malo poveš razlike, kako je delati v tujini, kako v Sloveniji? Ja, zadnja leta sem predvsem po svetu in zadnje leto, tako kot ostali, je to potovanje preko zaslona in ne fizično, s čim razmanjšujemo tudi ogljični odtis, kar je dobro. Ampak ni pa tako dobro, zato ker ravno odnosov ne moramo razvijati, ker ne moramo se ustvarjati na enak način. Ne? Tako da, ko sem začela s to temo 6 let nazaj krožnega gospodarstva, takrat je Evropa predstavila tako imenovan prvi paket za to krožno gospodarstvo, sem delovala zelo z fokusom na Slovenijo, zato ker sem jaz del predstavljati, treba to temo vključiti ljudi, marsikdo, številna podjetja, posamezniki, mesta, nevladne organizacije, so imeli že številne pobude in projekte, tako da smo najprej zelo, bi rekla, informirali, povezovali in ta slovenski prostor nekako zbudili v to krožno gospodarstvo, naredili potem tudi z vlado oziroma ministrstvom za okolje dokument, ki se imenuje Kažipot za krožno gospodarstvo, ki smo ga predstavili leta 2017. No in od takrat se je potem pa bolj ta mednarodni prostor odprl in delujem res z različnimi akterji v različnih državah, z vladami, organizacijami. Trenutno sodelujem na primer z vlado v Čilu, v Latinski Ameriki, na drugi strani s Črnogoro, na tretji z nordijskimi državami, tako da je res pestro in vedno je pa ta skupni imenovalec povezovanje različnih akterjev za to, da to zgodbo tega mojstra Mihe spravimo v življenje, če poenostavim, in da čim več sinergij poiščemo, kako delovati v smeri zelenega in trajnostnega. Tako, torej zdaj je dejansko prišel ta čas, ko se rabimo združiti, ko rabimo združiti moči, ne zdaj vsak posameznik, jaz sem najboljši, jaz bom sam vse naredil, ampak dajmo združiti moči, dajmo skupaj nekaj dobrega narediti za ta planet. Ja, in ravno tukaj se mi zdi ta razlika, žal, med Slovenijo pa drugimi okolji, kjer sem vpeta, da ne vem, kaj je v tem našem DNK-ju, saj jaz ga tako doživljam, ne kot bi imeli nekaj v značaju tega naroda, ker smo prinesli sabo, da se bojimo. Ker ti lahko sodeluješ, če se ne bojiš, da boš kaj izgubil. Ne? In če nisi ogrožen, če veva, aha, ti delaš svoje, jaz delam svoje, lahko kaj delava tudi skupaj, ampak zato ne bo nič manj. A ne? Tako. Oba bova imela večjo torto
In če bo torta večja, bo tudi vsak kos večji. Točno tako. Ne? In te miselnosti nekako jaz ne zaznam tukaj, ne, ne bom rekla, da nikjer, ampak še mnogo premalo. In zato se prepočasi premikamo in preveč je tega strahu in neke konkurenčnosti. In, strah pred konkurenco. Ja, in ja. Boja za svoje in moje in ne deliti in se ustvarjati. To je dejansko ego, ne? Jaz in moje. Ja, sej, s tem egom se mi zdi, jaz vedno rečem, ja, imam jaz tudi ego, ne, in imamo ego, zato sploh ta ego nas tudi nekako vodi, da, da smo aktivni, a ne, da, da bi nekaj naredili, ampak ne pa biti egocentričen. A ne. To pa je razlika in se mi zdi, da to da je predvsem bolj kot ta nek pozitiven vidik ega, tukaj je ta preplašen, ne, da je samo podoba ljudi nizka. Ne, ker če je samo podoba nizka, potem ne, se ti lahko zelo napihuješ in sediš kot en pav, ne? Ampak v resniti pa noter nekaj trepeta in si ne upaš in boš raj rekel, aha, ne, to je neumno, to ni dovolj dobro, ne? Samo da ne bi vstopil v neznano. Tako, strah nas je, ne, doskrat novega, strah v bistvu tistega, česar še nismo naredili, ne? In rabimo zbrati notranjo moč, pogum, samozavest, da naredimo nekaj novega. Jaz tudi recimo prvič dejansko se odločil za voditeljstvo. Dejansko gremo iz cone udobja, je tako, ne? To je tisto. To se mi zdi pa, da je tudi, to sem se pa z leti tudi nekako naučila, ne? Jaz sem zelo tak človek, ki je skozi bolj ven iz cone udobja, kot v cone udobja in kot pravim, skačem v bazene, ko v njih še ni voda. Ampak ne? Nekako čudežno se napolnijo, da ni vsak rojen ali pa da ni poslanstvo vsakega, da ubira tako pot. Tako da imeti tudi eno toleranco, potrpežljivost, sprejemanje tudi za druge, ki so bolj konvencionalni, ki imajo radi predvidljive stvari in spet gre za to različnost in rabimo in eno in drugo in taki različni lahko skupaj pol delamo presežke. Tako, da je ta balans v življenju. Ne? Kako pa recimo, ne? Toliko funkcij, toliko vsega, kako to združevati z družino, z partnerstvom, odnosi recimo družinskimi, kako to zmoreš? Jaz, ko sem bila majhna deklica in jaz rečem, da sem iz družine kot iz Woody Allen filmov, ne, ločena ustvarjalna starša in njuni novi partneri, otroci, tako da nas je bilo vedno ogromno, sem si želela imeti klasično družino. Ne? Tri otroke, moža, avto in psa. To so bile moje sanje. Otroške, ki so se tudi uresničile. Tako da vse to se je zgodilo, zgodil se je mož, zgodil se vse tako po predpisih, tri otroci, pes in karavan, kot sem si zamišljala. Tako da vse to sem zelo, zelo hvaležna za to in vedno rečem, da te trije moje otroci, trije tej, ker imajo vsi ime na T, so moje največji učitelji. Ne? Vsak od njih je drugačen in skozi njih sem se največ naučila. Kar se tiče partnerstva, sem pa ponovila vzorec, ki sem ga hotela prekint in se tudi jaz ločila. Sicer tudi jaz sem se srečno ločila, če lahko temu tako rečemo, smo v odličnih odnosih še naprej, ampak nekako z očetom mojih otrok nisva uspela rast nekako v isto smer. In zdaj tudi, ko gledam nazaj, seveda tudi zaradi tega mojega temperamenta, ker to vse prepočasi, bom jaz že sama, ne, in potem se začneš tudi v tem smislu udeljevati. Tako da se mi zdi, da ne gre tudi pri teh razhodih kriviti drugega, a ne, zakaj, kakšen je in kakšen ni, ampak pač nekako se stvari niso zložile v smeri, da bi zmogla sobivati, sva pa še vedno oba srečna starša vseh treh otrok. Super, super. Ampak kako recimo, ne, moški svet je predvsem, ne, ta posloven in to, ne, kako kot ženska recimo nekako deluješ v tem svetu, kako handlaš vse te moške energije tam, kako? Ja, zanimivo, to, kar si rekel, moške energije, ne, jaz bi celo rekla, da gre bolj kot za moške, kot fizis moške ženske, kot fizis ženske, tako, za moške in ženske energije. Točno to. Včasih naletiš na moškega, ki ima to blago, povezovalno, podporno žensko energijo in obratno, kdaj na žensko, ki je agresivna, ciljno orientirana, ne, pripravljena enega porit na vzdolj, ne. To ne. Tako, ne, tako da ta svet, bi rekla, ima vse to, a ne, zdaj pa kako se v njem gibati. Jaz, ko sem nekaj, sem zelo bila vedno, to mi je bilo položeno tudi skozi vzgojo, ne, da zaupaj sebi
In ni mi bilo mar, kaj si drugi mislijo v tem smislu, ne da drugim škodiš, super, ampak super. V tem, aha, kaj bojo pa rekli, ker se tako obnašaš, kaj bojo pa rekli, ker si to zbrala. Ne? Tako da ni bilo, ni bilo vedno lahko in moram reči, da sem doživljala stvari, kot je recimo na faksu, ker sem bila brz svoje glava, ne? Da sem sramota za fakulteto, potem, ko sem prvič rodila, ne? Anač ne bo s tabo, zato ker imaš otroke in karjera in to ne bo šlo. Ne? In potem tudi še naprej, ne? Zaradi tega kreativnega duha, ko sem bila v teh bolj moških družbah v upravi in tako, ja, s to kreativnostjo pa ne bomo, nimamo kaj tukaj početi. Ne? Ampak zdaj, če pogledam nazaj, a ne, vse to me je bruslo, vse to me je pomagalo, sem pa tudi trdoživa in ustrajna, ne? In s to nekim notranjim zaupanjem, tako da sem tudi čez te patce ali pa kdaj izgubo služb in podobne stvari, prišla močnejša. Ne? In tudi bolj, mislim, da tolerantna. Ravno zaradi tega, ker nisem gojila zamer do teh ljudi, ampak kot sva prej rekla, bolj sem videla, aha, to ljudje počnejo ravno iz tega, ker nimajo zmožnosti ali pa danosti, da bi sploh to drugačno sprejemali, da bi sploh uživali v tem, kar bi skupaj lahko naredila. Ne? Tako da, ja, je kdaj zahtevno, ampak je pa to zelo zanimivo. Super, super. Bova šla zdaj na kratek premor, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije, z mano izjemna gostja, Ladeja Godina Košir. Govorila sva o okrožnem gospodarstvu. Ne? Že leta 2018 si bila finalistka za nagrado The Circular 2018 v kategoriji Circular Economy Leadership Svetovnega gospodarskega foruma v Davosu. Nam lahko mogoče malo več poveš o tem, pa kako si to doživljala? Ja, to je bilo eno tako veliko presenečenje. Zaradi tega, ker ta nagrada in seveda cela, da rečem, ustroj tega Davosa, ne, je res nekaj posebenega, nekaj drugačnega in sem bila veselo presenečena, da sem prišla v ta izbor, da sem bila prepoznana. In druga izkušnja, zanimiva je pa bila, ko smo se pelali iz Ciriha z nekim luksuznim, seveda, avtobusom proti Davosu in smo se pogovarjali, ne, te nominiranci med sabo. In takrat se mi je, mislim, da edinkrat v življenju to zgodilo, da sem se vprašala, pa kaj jaz tukaj delam, ne? To so čisti, kot iz drugega planeta ljudje, ne? To so ljudje, seveda, iz obraz, ki so nabirali na različnih koncih sveta, z karjerami globalnimi, z stanji na računu neprimerljivi in tako naprej. Ampak na koncu, ne, in pol to me je hipno, tako me je prestrelilo, potem sem se pa ravno k temu vrnila, ker sva prej rekla, da se vsak od nas je edinstven, a ne? In sigurno imam jaz tudi nek razlog, da sem tukaj in neč se ne bom počutila, kaj je manj vredno. Ne? Moja zgodba je pa moja zgodba. Tako da mi je bila to tak, en tak fleš, no, ki ga ne bom pozabila, v tem, kako se v nekih okoliščinah vprašaš o svoji neki vlogi, vrednosti in rečeš potem, ja, vsak. In jaz vedno res pravim od tega, da je čistilka dragocena za to, kar nam naredi, ne vem kaj, pa če zdaj gledamo sestre v bolnišnicah, ne, kako so to kaj pomembne. Delajo, ja. Zakaj bi bil en predsednik ali pa en direktor vreden več. Ne? Točno to, ne, važno je, kakšno energijo daješ, s kakšnim, ne, da delaš srcem, karkoli že delaš. Ja. To je to, ne. Ja. Torej, dejansko se premiki dogajajo v tem krožnem gospodarstvu, govori se o enotah desetletji. Ne? Kaj je še bolj konkretno, mogoče tisto, s čimer se konkretno ukvarjaš? Ja, zdaj, zadnja tri leta se zelo konkretno prosvečam tem kaži potom, tako imenovanim, za krožno gospodarstvo. In ravno zdaj je izšla knjiga, ki jo je napisala Nizozemka, spet po nizozemski se zelo veliko zgledujemo in oni, ko so predsedovali Evropski uniji, 2016 so imeli to kot eno krovnih tem. In zdaj se bliža predsedovanje Slovenije v drugi polovici 2021 in tudi za Slovenijo je krožno gospodarstvo ena od prioritetnih tem. In da se vrne gospe Jacqueline Kramer, profesorici, doktorici, ona je napisala knjigo o posebni o funkciji oziroma o vlogi ljudi, ki jih je poimenovala Transitional Broker. Se pravi človek, ki to tranzicijo pomaga podpirati. Ne, nekaj, kar ni v nobenem tem opisu deli nalog. Ne? In pa ona lepo napiše, kakve lastnosti mora imeti podobno in se prepoznavam v tem. In kot sem rekla prej, te kaži poti, ne, ki jih delamo za prehod v krožno gospodarstvo, to so dokumenti, ki so zelo sistemski pristopi k temu. Se pravi, vsa področja pogledaš v državi, ne? Kaj gospodarstvo omogoča, kaj so naravne danosti in kaj na področju energetike in tako naprej. In z različnimi potem temi deležniki sestaviš en dokument, ki naj bo smernica, kako naj se
ta gospodarstva razvijajo. Tako da to je tisto. Ne? Drugo pa, ker smo v Ljubljani, moram pa reči, že seveda tudi z Ljubljano, z mestom, odlično sodelujemo in smo ravno pripravili 10 točk vodil, kako naj se zaposleni v mestni družini odločajo, da bojo njihove odločitve bolj krožne. Se pravi, a moram nekaj kupiti, ali mi ni treba, ali lahko porabim, ali lahko so uporabim in podobno. Tako da to je pa tudi recimo en tak zelo konkreten projekt, ki ima na nas meščane, seveda tudi vpliv. Super, super. Zdaj ustaviš se še pri evropski ženski. Ne? Evropejka prihodnosti, kaj recimo zate pomeni to? Ja, to je bilo spet nekaj nenadejanga, ne, da sem se na tem seznamu znašla, ampak kaj mi je ta, gre za, imenovane smo, ne, kot neki zgledi na področju inovacij, znanosti, športa in tako naprej. In ta nominacija zame je potrditev tega, da je ta moj način delovanja, ki je kreativen, inovativen, sprejemljiv in prepoznan, končno, ne, da ni to nekaj, česar se je treba bat, ampak je nekaj, če kar velja vključiti. In to, to mi to daje. Ne? Po drugi strani pa zdaj ob tej koroni ravno ugotavljam, kako zelo sem jaz Evropejka in kako zelo mi manjka to fizično tudi premikanje po tej naši čudovite Evropi. Ne? Res je Slovenija edina dežela z love in its name, ne? Z ljubeznijo imenu, ampak tudi druge dežele so lepe in drugi ljudje. In mi manjka. Mi manjka to sodelovanje v živo z ostalimi Evropi kolegi zelo. Ja, ko si že omenila ta čas, korona čas, recimo, kako zdaj gledaš, pa kako to tvoji kolegi recimo po svetu gledajo na to? Mogoče verjetno ste se kaj pogovarjali. Ja, seveda. Pogovarjamo se ravno tudi o tem, a bomo znali globalno to krizo, ne, ki je kriza, zdravstvena kriza, razumeti kot nekaj, skozi kar lahko odgovorimo na klimatsko krizo. Klimatske spremembe so tukaj in bojo ostale. In zdaj smo mi v tej krizi zdravstveni zelo prevrednotili stvari. Naenkrat se zavedamo, aha, čist zrak je vrednota, voda čista je vrednota, to, da grem lahko na sprehod v gost je vrednota, to, da imam lokalno hrano je vrednota. Ne? Naenkrat to bolj razumemo, kako je to dragoceno. In zdaj, seveda je tudi, če se vrnemo na Evropo, ne, imamo zeleni evropski dogovor, ki predpisuje, kako naj bomo bolj zeleni, imamo pa tudi zdaj ogromno denarja za zeleno okrevanje. In zdaj, zdaj ali nikoli, ne? Ali bomo ta denar investirali v stvari, ki nam bojo omogočile kakovostno življenje, ali ga bomo zapravili. Tako da živimo v zelo prelomnem času, to pogledno. Ja, dejansko, ne. Vsi nam to pravijo, tudi moderna astrologija, recimo, ne, profesionalna nam to pravi, da se bo zdaj v naslednjih 6 letih še zgodilo več sprememb kot prej v celotni zgodovini človeštva. Tako da dejansko smo na prelomnici, ne. Ja, ker tudi čutimo, ne, nas tudi energetsko... Nas šejka, ne, noter. Ja. Je kar težko, ja, se čutijo, ne, vse te vibracije. Mislim, da tudi za posameznika zdaj ni lahko, ne, na eni strani ohranjati motivacijo v te negotovosti, na drugi to, ker smo vajeni, ne, s tem racijom, predvsem zahodnjaki, si vse razložiti, zdaj si pa ne moramo in ni predvidljivosti. Ne? Pa ravno to je tudi na en način osvobajajoče, ne? Če bomo znali, se pravim, jaz upam srčno, da bomo zmogli z mano vreta, ne? To obrniti v tisto svetlo in kot je naslov oddaje srčno. Tako, srčnost in zaupanje v življenje. Ne? Dejansko zaupati, da je vedno vse tako, kot mora biti in tako, kot je prav. Ne? Ja. Na koncu ponadi to vidimo, ko gledamo nazaj. Ne, svoje življenje. Vemo, sproti težko. Sproti smo težko, ne? Ko smo v neki krizi, v stiski, nam je težko vidimo, koliko je bilo to dobro za nas, da se nam je ravno to zgodilo. Zdaj, mogoče ravno zdaj, ne, ko prihaja ta božični čas tudi, ne? Ko je čas za to, da se ozremo vase, bi rekla, da je to je tudi naš družinski obred, tako, ne? Ko sedimo za mizo, si rečemo, kaj v tem letu vsako da spove, je bilo tisto, kar nas je najbolj prizadelo ali pa kar nas je spravilo v žalost, nam je bilo težko in katere tri stvari so bile pa tiste, ki so nam polepšale ali pa nam bojo ostale kot nekaj zelo pozitivnega. In se mi zdi, že če tako malo vajo naredimo, a ne, in ozavestimo, kaj smo se naučili, kaj nam je življenje prineslo, je to lahko ena dobra popotnica za naprej, ne? Ker ko pogledaš nazaj, s eno hvaležnostjo tudi, se tudi ena taka sprava čist na osebne ravni zgodi mogoče do česa ali koga, kar je bilo prej celo boleče ali pa nerazumljeno.
Absolutno. Tvoj gost je bila tudi izjemna Mance Košir, ja. Ne, mama. Ja, velik privilegij mi tako mamo. A ne da, a ne da, res je izjemna. Noro, sva brala te srčnice in res to samo odpira srce, takoj, ko to prebereš. Ja, in je tudi ravno lani v Božiču, ne, ko je bila izkušnja njene bolezni, ne. Ja, no, ja, še smo, malo. Ja, mogoče tudi to, ne, ko pride to v družino. In je bilo zelo zanimivo, ko smo otroci moji in tudi bivši mož, ne, ker se vsi skupaj dobili za Božič, govorili, kaj nam je bilo težko, smo vsi mi rekli, da nam je bila ta bolezen njena nekaj najtežjega v letu, ona pa ne. Ne? In smo rekli, kako ne, ne? In je rekel, meni je bilo pa to tako darilo. In se mi zdi, da za vse nas, a ne, je bil to en tak spet premislek, aha, skozi tak, res rečeš, križev pot, ne, greš in rečeš, da je to darilo. In zdaj tudi imam prijateljice nekatere še, ki so imele tudi zelo težke bolezni in podobno, prav, da ne, vse je težko to bolezen, ne bom rekel, premagati, objeti in se posloviti od nje in zdravje povabiti nazaj, ampak se pa tudi to klepga, ne, ob tem zgodi. Tako da, ja, to so take izkušnje. Ja, ko sprejmemo dejansko, ne, vse, kar se nam zgodi z ljubeznijo, s hvaležnostjo, takrat, če lahko to odide. Torej, ko se naučimo, ne, tiste lekcije ali kakorkoli, ne, kar smo pač sprejeli. In to pogovarjati se o tema, ne, in ne imeti nekih stereotipov, nekih, mislim, to je Manca tudi mojstrica tega, ne, razbijanja tabujev in tako, ko gledam jaz te vrednote, ne, ki sem jih dobila skozi njo in skozi širšo družino in ki sem jih prenesla na otroke tudi svoje, ne, kako je to na koncu, ko se ozreš res nekaj najbolj dragocenega, saj jaz tako gledam, ker če smo taki izpolnjeni ljudje, a ne, in seveda z vsemi napakami in z vsemi tegobami, nobeni popoln, ne, ampak odprti do življenja je to nekaj, kar osmišlja sploh to našo tudi reprodukcijo. Ne, absolutno, absolutno. Ja. Dejansko pomembno, koliko dela naredimo na sebi, kaj damo potem naprej. Ne. Ja, ja. In ko vidiš to, da to pade na plodna tla, ne, zato se mi zdi starševstvo tako tudi zame osebno ena lepa vloga, zelo dragocena, ne, ker otrok ne moreš nahecati s tem, kaj ti govoriš, pa kaj ti delaš. Ne. Vedno je. Ne, so fajn ogledalo, ne, in ti pokažejo, kje imaš šipke točke. Je, posebej najmlajša, ne, tretja, jaz pravim, če bi bila prva dva, sta bila kičasta to pogledno, ta tretja je pa ta prava koučerka. Ne, kako se lahko ob njih brusmo učimo in hkrati pa živimo neke iste vrednote, kar je pa zelo dragoceno, a ne, za sobivanje. Super, super, hvala. Se vidimo čez nekaj trenutkov in smo že kmalo nazaj. Pozdravljeni še v zadnjem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije. Z menoj je izjemna gostja Ladeja Godina Košir. In smo v tem predbožičnem času, ko se dejansko vsi obračamo vase, ko dejansko zaznavamo tisto globjo realnost, ki je v nas samih. Imam eno posebno vprašanje za moje gostje, torej, Ladeja, kaj te je v tvojem življenju najbolj zaznamovalo? Ha, težko bi rekla, kaj me je najbolj zaznamovalo. Prej sva se dotaknila otrok, bi rekla, da so me otroci najbolj izbrusli. Ne, v tem kontekstu, drugače me pa to življenje samo kar naprej premetava in, in ravno to, da skačem v neko neznano, je tisto, kar je značilno zame in za moje življenje. Ampak ne bi pa tega zmogla, oziroma jaz nekako tako čutim, kot da je nek notranji kompas moj. A ne? In da kadar sem nekako v sožitju ali pa uglašena s tem notranjim kompasom, takrat stvari grejo ok in se tudi jaz dobro počutim. Ne? In vzeti si pa zdaj čas, si da dovoljenje za to, ne? Da si sam sabo tudi in da se sploh sinhroniziraš najprej znotraj sebe in še potem z vsemi temi, ker jaz definitivno verjamem, da smo mnogo več kot to, kar vidimo. Ne? Kot sam fizis, ja. To se mi zdi pa nujno. No? In jaz več kot, koliko zdaj že, 30 let sem delala jogo, tudi te moram umeti mojo sestro Tino, ki je odlična za pot navznoter. Tudi še gostja, ja. Ja, tako da skozi te njene lekcije joge, ne lekcije, ampak dejansko neko predajanje, sem se ogromno tudi naučila in si dala to dovoljenje, ne, da mi je to lušten ratelj, ker ona to na ta način predaja. Zdaj zadnje leto sem pa temu dodala še qigong. Tukaj pa tudi zanimivo,
ker Tina ima pot navznoter. Ta Qigong, ki sem se pridružila skupini, je pa šola notranje moči. In zgleda, da je vse navznoter, ne? Uh-huh. In dejansko je obrneno se stvari navznoter. No, tako da skozi to sinhronizacijo, skozi to neko rutino, ki imam jaz kar zjutraj, da se vzamem uro, uh-huh. če gre, nekako uh-huh. potem ohranjam to ali pa hranim, tudi nahranim tisto v meni in nekako si te prioritete pospravim. Ne? Ker kdaj se zdi, uh-huh. kaj vse moramo, ta to-do lista je grozna, ne? Pa ja. to bi, da si damo odpustek, vse ni treba vsega. Ne? Ta hiperodgovornost, to je spet nekaj, uh-huh. kar imamo privzgojeno in pridobljeno, ne? Uh-huh. Tega se zdaj malo skušam osvoboditi. Tako. Odkje, torej, poleg tega, kar delaš, jemlješ so to energijo navdihane, kar žariš v tej svoji energiji? Jaz rečem, da se moram tle zahvaliti, da nekaj je genetika. Ne? Sigurno sem prenesla na svet od mame in od očeta, ker imate oba ta to veselje do življenja in izjemno ustvarjalnost. To so geni, so nekaj, drugo je nek energetski potencial, ki nam je najbrž ob rojstvu dan. Ne? Mm-hmm. Tretje pa kaj s tem naredi. No, tam tako. Se pa sama sebi pripišem mm-hmm. tudi kako zaslugo mm-hmm. in mislim, da je to, da sem zelo radovedna in da sem zelo empatična, kar je tudi posledica tega mojega otroštva v tej Woody Allen družini, ne, ki je bilo skozi toliko ljudi. In da je ta kreativnost ni bila nikoli v meni ubita. Ne? Mm-hmm. Niso jo uspeli zatreti. Ja, to je kar dober predpogoj. Tako da, ko ta miks mm-hmm. potem imaš, nekaj seveda samo zaupanja v to in pa seveda tudi to, da saj, mislim, stremiš k temu, da delaš dobro za družbo. Mm-hmm. Ne? Mene tudi to se mi zdi, da je nekaj, kar se ti vrača in kdaj je res težko, ne? Zato, ker tudi te stvari, ki jih začneš delati, ne? Te nekaj treplajo, pa jaja, ladeja. Ne? Se, jaz sem dobila recimo mm-hmm. nadimek krožno gospodarstvo na dveh nogah, ne? So mi v Sloveniji rekli, ker sem posod to tako promovirala. Ne? Uh-huh. Eni so mi rekli, pa kaj si ti vedno taka tabornica, vse nekaj na novo, pa kaj se ti to lupne. Yeah. Ampak najprej smo vsak eno svojo pot, eno svoje poslanstvo in mislim, da v rodu celem nazaj, če gledam po očetu in po mami, smo vsi bili neki petelini, ki smo prehitr kikirikali. Ne? Ja, pred časoma. Ne? Ja, tako. Tudi jaz sem v medicini recimo, ne? Ja. Ta holistični pristop, pa pred 10 leti so mi vsi gledali, pa kaj je s tabo, ne? Pa mobinge sem doživljal, pa kaj se ti greš, ne? Pa ja. Si zdravnika, ne boš pa ja delo tako, kaj treba, ne, po protokolu, ne, ampak jaz sem vedno čutil, da je še nekaj več, ne, da smo celostna bitja, ki smo na večjih nivojih mentale, stra letar fizisa, ne, in dejansko je treba človeka obravnavati celostno, ne, verjetno tudi v gospodarstvu enako, je tako, ne. Ja, enako in to, kar sem rekel, da jaz čutim mojo vlogo tega facilitatorja, orkestratorja ali režiserja, kakorkoli temu rečemo, ne, to je točno to, ne, da se jaz dostkrat tudi zdaj, ko sem imela te kake govore, nastope v fizični obliki, ne, tudi na teh svetovnih odrih, sem se pol hecala, se nekaj se tudi, koliko ljudje so pol k meni hodili, ne, joj, hvala, ki si tako iskreno rekla, hvala, ki si avtentična. In tle mislim, da se ne da gulfat, ne, in da to, da jaz rečem, jaz nisem najboljša, nisem najpametnejša, nisem najbolj izobražena, ne, ampak sem pa iskrena. In to je tisto, ne, kar mislim, da ljudje potem začutijo in iz tega, iz te neponižnosti, ne, tudi besedo mi radi uporabljamo pri nas, ampak ne v slabem smislu, ampak do življenja, do znanja, do vsega, ne, si pol odprt za ta sodelovanja, ne, in to se tako čuti, no, in tle se te pol mali čudeži začnejo dogajati, kad te pa polnijo, ne, nekaj daš, veliko pa dobiš. Absolutno. Ok, zdaj, največ nejansko, ne, se naučimo iz napak, pravi Jose Morales, ne. Katera je bila mogoče ena najpomembnejših, mogoče teh preizkušenj, lekcij za te v življenju, mogoče kako danes gledaš na to? Mogoče mi je manjkalo te potrpežljivosti, ker sem taka, kot sem, a ne, sem vse takoj pa še hitrej, na vseh področjih, in v zasebnem življenju in v poslovnem. Ne. In ne bi rekla, da karkoli obžalujem, sem pa dobila ta uvid v to, a ne, da je tudi potrpežljivost lahko ena lepa lastnost, ki jo velja malo gojiti, in da ne moreš določenih stvari pa ne moreš prehitevati. Ne? In če neko okolje ni zrelo ali situacija ni zrela, ne tega jemati osebno, a ne,
ker ni, da nekdo te noče ali ti nagaja namerno, ampak pač stvar ni dozorela ali pa okolje ni dozorelo. Zato sem jaz tako srečna, da imam ta globalno igrišče, kot temu rečem, ne, da sodelujem z ljudmi, ki so, pa ne bom rekla, da je to višja stopna ali karkoli, ampak na eni frekvenci, znotraj katere na ta način lahko delujemo. Ne. In to je tisto, kar sem na začetku se dotakla, na česar je v Sloveniji še malo, premalo. Ne. In upaj, še manjka, bomo, ne. Tako kot tale kaminček zakurili, ja, tudi tako, to. Da zakurimo ta ogen. Ne. Ta ogen zakurili, ja. Tako, da začne goreti. Kaj bi bilo tvoje sporočilo mladim voditeljicam, voditeljem, kaj bi bilo tvoje sporočilo ženskam? Ja, jaz bi, ne glede na to voditeljstvo, ne, ko govorimo, ta leadership, tudi dostkrat vprašanje, ali je to nekaj, kar se priučiš, ali je to nekaj, kar ti je dano, a ne, tako kot s karizmo, ne, eni rečejo, ja, se jo lahko priučiš, jaz bolj mislim, da je to bolj tist del, a ga imaš ali nimaš, ampak nič hudega, tudi če nimaš tega, ne, pri voditeljstvu jaz mislim, da je glaven zgled in vedno gremo ljudje za tistim, a ne, za tisto osebo, ki zaupamo in ki nam kaže nekaj, v kar verjamemo in s čemer se identificiramo. In ni to vezano na to, kaj imaš ti na vizitki napisan, ne, kaj je tvoja funkcija, kaj je tvoj naziv, hierarhično, kje si, ampak je s tem, kako ti deluješ. In voditelji so vse povsod. To niso samo tisti, ki so pod reflektori na odru. Ne. Veliki voditelji so, kdaj tudi vemo, ne, bili prepoznani šele zelo pozno. Pozno, ne. Tako da moj nasvet bi bil spet nazaj. Bodite avtentični, zaupajte si in verjemite, da je ta pot, ki vam je dana, vaša prava in edinstvena, tudi če se kdaj zdi, da ni prostora pod reflektorjem, s potrpežljivostjo, se bo tudi ta luč prižgala. Tako da s to neko notranjo, bi rekla, merom na nek način, a ne, hkrati pa odprtostjo in radovednostjo in sprejemljivostjo za drugačnost iti naprej. Tako. Odprtost za novo, a ne? Odprtost za v bistvu tisti globi vidik samih sebe, v bistvu, da pokažemo svetu, kdo zares smo. A ne? Ja, in to, tudi, da pokažemo skozi to našo zmotljivost. A ne? Mislim, da je tudi ta pandemija nam to pokazala in tudi na eni strani znanost z vsemi odgovori, ki jih ima in hkrati z vsemi, ki vidimo, da jih nima. Ne? Da je tudi to en velik premik, da to, kar mi vemo ali pa si domišljamo, da je neka resnica, je en mikrodelček vsega skupaj. Ne? In če to zmoremo razumeti, potem se nam res odpre ena dimenzija mnogo širša v tem, a ne, kako malo vemo, kako malo si znamo razložiti in kako znotraj tega dajmo bivati predano, a ne, da se lahko sploh te stvari sestavljajo, te, ki so nam razumljive in te, ki so nam dosegljive na en način za ta tovrstna soustvarjanja. Tako da to, tako, mislim, da je pomembno. No. Tako, da se zavedamo torej tega izreka, vem, da nič ne vem, ne? Ta ponižnost, skromnost, ja, ne? Kljub samo je ključ. Ne? Ja, pa še Rumija bi dodala tukaj, to je pa tudi naš družinski, ne? Ker imam tako rada morje, ne? Sem zaljubljena v morje in me ta njegova, da nismo kaplja v morju, ne? Ampak je morje v nas. Točno celo, tako, ne? Ja. In to razumevanje... Življenje, ki nas živi, je danes, oziroma pač prejšnjo dajo, rekel Urban Urbanc, ne? Življenje se pretaka skozi nas. Ne? In ko to čutiš, ne? In ko to izkusiš, jaz mislim, da je to tako osvobajajoče. No? In to bi jaz vsakmu prevošla, da dobi ta aha uvid v to. Aha moment, ja. Res. Super. Še za zaključek, mogoče, a ne? Kaj je tvoj pogled v prihodnost, recimo, kaj si še želiš ustvariti, kaj je tisto, kar te žene zdaj naprej? Ta prihodnost, meni se zdi, da se meni osebno se tudi s to pandemijo te časi malo pomešali. In da je ta sedanjost postala še močnejša kot kadarkoli. Tako da prihodnosti skoraj ni, ne? Ja, je tukaj in zdaj. Je tukaj in zdaj. Tako da v tem vidiku, ali pa skozi ta pogled tega zavedanja sedanjosti in dragocenosti vsakega trenutka potujem jaz zdaj tudi v naslednje leto, ki se približuje. In bolj kot z nekimi ambicijami si želim ohraniti to, kar sem rekla, ta nek notranji mer na eni strani, na drugi pa to odprtost za vse, kar nam življenje prinaša. In ta brezčasnost neka, ki jo čutiš in hkrati aktivnost znotraj te brezčasnosti, se mi zdi, da je en tak poseben izziv, ki nam razpira neslutene razsežnosti. Wow, super. Hvala, Ladeja, da si bila moja gost. Je bilo mi v čast, res izjemno je bilo.
Tako da želim ti še naprej ogromno miru, ljubezni, radosti, igrivosti in seveda tudi uspeha na svojem področju, kjer delaš, in hvala, da si bila danes Hvala lepa in srečno še naprej za oddajo in odlično ti gre v tej vlogi, tako da pravo, naj bo pogumn, to spodbuda tudi za druge. Super, super, hvala lepa. Bilo mi je v veselje, da ste bili danes z nami, naše gledalke in gledalci. Se vidimo prihodnjič.